Vse možne točke je komisija namenila tudi marmeladi Angele Brcar. To imam en piskar zmečen van. Tok mora biti sadja, tok cukra, to je kar ena mera. Komisija je sicer podelila 30 zlatih priznanj. Prijela ga je tudi šmarješka županja. Jaz nikoli nimam recepta, koliko sladkorja bom dodala marmeladi, odvisno je pač od sladkobe sadja. Festival so odprli s predavanjem o marmeladi kot naravnem zdravilu, pri čemer je pomembno, da naredimo sami marmelade, ker je dejansko v teh marmeladah večji odstotek sadja. Namen festivala je sicer dvig kakovosti marmelad, pa tudi druženje, seveda, ker ob marmeladah se družimo. Sladkoba se širi med nas potem. Ob tej priložnosti so ponudnike javno pozvali, da bi skupaj ustvarili poseben turistični oziroma kulinarični spominek. Kot je piškot Sladki kozolec. Festival marmelade, prejšnji je potekal v Trebnjem, se je sicer vrnil v deželo kozolcev, ki je za takšne dogodke res primeren kraj. To je promocija za Šentrupert. Dogodek je potekal v okviru projekta Razvoj in promocija kolektivne blagovne znamke in vzpostavitev mreže lokalnih ponudnikov in je bil sofinanciran iz Evropskega sklada za regionalni razvoj.